Lep pozdrav, tukaj Blaž, govoril pa bom danes na temo skrivnih sporazumov, kot je recimo TTIP in izkot to izvira. Zdaj, ne vem, če poznate ta skrivni sporazum, ki se ga dogovarjajo za zaprtimi vrati med Evropsko unijo in ZDA, in katerega so vključeni predvsem podjetniki, elitni, korporativni podjetniki in lobisti in pa politiki evropski in ameriški. In ravno prej sem spet prejel novico iz strani The Sum of Us, ki razkriva določene podrobnosti tega sporazuma TTIP, ki pa seveda so zelo nezaželjene in neugodne za splošno prebivalstvo ali pa potrošnike Evropske unije, zato ker pač omogočajo in dajejo veliko moč tem korporacijam mednarodnim, da vplivajo na to, kakšni zakoni se sprejemajo in kaj se dejansko ljudem prodaja. Recimo po tem TTIP sporazumu, če bo do njega prišlo, bojo recimo lahko korporacije ugovarjale katerimkoli zakonom, ki jih bojo želele evropske države sprejemati ali pa Evropska unija, in če jim nek zakon enostavno ne bo všeč, ker bojo zaradi njega kao na zgubi, ker ne bojo mogle prodajati svojih izdelkov tako, kot si podjetja želijo, oziroma te mednarodne korporacije, potem bojo enostavno ta zakon preklicali in ne bo smel biti sprejet, ali pa če ga bo kakšna država sprejela, bojo celo lahko te korporacije državo tožile za ogromne količine denarja in potem bo enostavno prisilile vsako državo na tak način, da sprejema take zakone, kot si te mednarodne korporacije želijo. Seveda vam verjetno ne rabim razlagati, kakšno katastrofo to pomeni za splošno družbo svetovno. Zakaj? Zato, ker vam verjetno tudi mi ni treba razlagati, da so večinoma na vodilnih položajih nekih svetovnih korporacij trenutno ljudje, ki so zelo psihopatično in sociopatično usmerjeni. Seveda to ni nič čudnega, zato ker pač smo ustvarili tak družbeni sistem, kjer se na vodilne položaje postavljali tiste ljudi, ki so zmožni ustvariti največ dobička. To pa so lahko samo tisti ljudje, ki vse druga, se pravi ljudi, življenje, dostojnost in vse ostalo postavijo v zadnji plan in na prvo mesto postavijo dobiček, in seveda je logično, da potem na vrh takega sistema pridejo najbolj psihopatski in sociopatski ljudje, ker so pač ti najbolj uspešni pri ustvarjanju dobička. Seveda pa imajo ti ljudje tudi svoje skupščine in mitinge in tako naprej, kjer želijo izvajati svojo agendo, in o tem si lahko ogromno preberete na internetu in tudi ni več skrivnost, ker se že ptiči čivkajo, da recimo nas ti ljudje, ostale, kakor navadne ljudje, dojemajo kot neko podvrsto, neko manj vredno vrsto, ki se jo lahko pač pobije in odstrani iz zemlje, zato da bo za njih več prostora in zato da bojo lahko pač elitneži živeli v nekem kukar raju na zemlji in imeli seveda v njem svoje sužnje, ki bojo za njih proizvajali vse, kar si želijo. To pa seveda upravičujejo s tem, da so se oni dokazali kot več vredni, zato ker so sposobni priti na elitni položaj, kjer pač lahko kontrolirajo cele svetovne korporacije in si potem posledično izmišljujejo, karkoli si že pač želijo. No, skratka, kaj je sploh vzrok temu, da smo mi ustvarili cel ta sistem, ker kar ponavadi ljudje naredimo, je to, da potem začnemo vrlo seveda in hitro kriviti te ljudi in vse ostalo, zato da smo v takšnem stanju, kakršnem zdaj smo. Ampak če pogledamo dejansko samo iskreno, lahko hitro ugotovimo,
da smo vsi ljudje enakovredno odgovorni za to, da imamo takšno družbo, kot jo imamo danes, in zato, da se danes v tem momentu sprejema TTIP sporazum za zaprtimi vrati, kjer želijo korporacije vodilni položaj pri pisanju zakonov. Torej, če že pogledamo, zakaj se ta sporazum piše za zaprtimi vrati, to je enostavno zrcalo nas samih, vseh nas ljudi, ker nismo odkriti, ker razmišljamo v svojih glavah in si o drugih napletamo razne sebične težnje do drugih, in ker tudi mi se sestajamo z drugimi ljudmi, svojimi prijatelji za zaprtimi vrati in naklepamo neke svoje sebične namere, ki so drugim v škodo. Seveda eni bolj zavedajoč se ali pa bolj namerno, drugi manj, ampak kljub temu vsi to počnemo in zato se to odraža tudi na svetovni ravni, kjer recimo voditelji korporacij sklepajo razne večini ljudem škodljive dogovore, ker so pač samo zrcalo nas vseh. Torej, edina rešitev za ta problem, da se stvari dela za zaprtimi vrati in da se sklepa sploh dogovore, ki so večini v škodo, je ta, da najprej sami postanemo popolnoma transparentni, da nehamo skrivati stvari pred drugimi ljudmi, da ne spletkarimo za zaprtimi vrati in da se dejansko uskladimo s principom, ki je najboljši za vse. Da vedno v življenju delamo tako, da so posledice naših dejanj najboljše za vse. Ne pa samo, da gledamo na svojo korist, na to, kako bomo samo mi dosegli največjo moč in kako bomo mi največ zaslužili, pri čemer pač ignoriramo posledice, ki jih s tem povzročamo. Zato je pač skrajni čas, da se vsi začnemo tega zavedati, da je nesprejemljivo, da se stvari dogajajo za zaprtimi vrati, kjerkoli že se to dogaja, ker je dejansko vzrok za to vedno ta, da nekdo ve, da bo nekomu drugemu škodil s tem, ko počne to, kar počne za zaprtimi vrati. Če bi ti korporativni voditelji ali pa politiki ali pa kdorkoli že, če bi vedeli in ravnali v dobri veri po principu, kar je najboljše za vse, potem ne bi bili nobene želje po tem, da bi to delali za zaprtimi vrati. Ker pa se seveda zavedajo, da so sebični, da delajo, da spletkarijo drugim v škodo, potem pa to počnejo za zaprtimi vrati. In tega se enostavno ne bo dal odpraviti, takšnih zlorab, dokler ne bomo vsi mi začeli se ravnati po principu popolne transparentnosti. Torej, ena taka zanimiva stvar je to, da se ponavadi vsi zgovarjamo na pravico do zasebnosti. Kaj pa je to pravica do zasebnosti? In seveda je pravico imamo do tega, da nismo zlorabljeni, ali pa da lahko gremo na WC, brez da bi nekdo stal zraven nas in nas namerno, pri tem zasmehoval ali karkoli že počel. Ampak dejansko pravica do zasebnosti ni nikoli upravičena, ker ob tem vedno pride do zlorab. Še posebej, kadar se politiki ali pa neka skupina ljudi nekaj dogovarja, ima to vedno vpliv tudi na druge ljudi, na okolico, na cel družbeni sistem, in to se nikoli ne sme dogajati za zaprtimi vrati, ne glede na zgovor. Tako da, ko smo enkrat samo iskreni in ugotovimo, kaj se v bistvu v naših zavesti, v naši podzavesti dogaja, kadar dobimo to težnjo, da bi nekaj počeli na skrivaj za zaprtimi vrati, potem ugotovimo, da popolnoma vedno, kadar si tega želimo, delujemo sebično. Ker vemo, da bomo nekomu škodili, ali pa mogoče, ker nas je strah, da bi kdo drug nam ukradel našo idejo in bi potem on prej razvil nek izdelek ali pa karkoli že. Ampak to je spet sebičnost. Zato ker
če imamo mi dobro namero, če imamo neko dobro zamisel ali pa izdelek, potem želimo, da ta izdelek dobi čim več ljudi, da ga bo čim več ljudi uporabljalo in da bomo s tem čim večjim ljudem pomagali, ne. Zdaj pa, če gledamo samo na to, da bomo mi čim več zaslužili, potem smo spet sebični in spet želimo skrivati nekaj zato, ker smo sebični, ne pa zato, ker bi v resnici želeli dobro drugim, ne. Tako da, ko nam je to enkrat jasno, potem nas nihče več ne more zmanipulirati v to idejo, da je dobro, ne, da se nekaj dela za zaprtimi vrati. Ker dejansko nikoli in nikdar ni nič dobro, kar se dela na skrivaj in za zaprtimi vrati. Ok, to je za danes vse in se vidimo naslednjič. Lep pozdrav!